V resničnem življenju nisem kot Carrie Bradshaw, ali pač. Sara Jessica Parker je zame ikona in nedvomno pripadam generaciji filma in serije Seks v mestu. In zelo pogrešam New York, kakršnega so prikazali. Malo pogrešam tudi njo v tej nori vlogi. Vendar danes ima Sara več kot 50 let, zato verjamem, da imajo v življenju tudi druge prioritete. Sicer to ne pomeni, da ne mara mode tako kot me. Daleč od tega. Ima tudi svojo linijo čevljev. Kajpak. Petdesetletnica, ki dobro skriva svoje leta, zato poskrbi tudi s svojstvenim načinom oblačenja. Sara Jessica Parker, nepozabna Carrie Bradshaw iz serije Seks v mestu, je kakor vsak običajen smrtnik zakorakala v drugo polovico stoletja. Pravzaprav je že čez. Rodila se je v Nelsonville v Ohaju 25. marca 1965. leta in v dolgoletni igralski karieri je dobila kar nekaj nagrad. 4 zlate globuse in 2 Emmyja. Glamurozna ikona se je kar 17 let uživljala v vlogo Carrie Bradshaw. Dva najpomembnejša moška v njenem življenju sta Robert Downey Jr., s katerim sta bila par v 80-ih letih prejšnjega stoletja, zdajšnjim možem Matthew Brodericom pa sta se poročila leta 1997 in imata 3 otroke. James je rodil leta 2002, dvojčici Tabitha Hodge ter Marion Loretta pa leta 2009, vendar ju je rodila nadomestna mati. Običajni ljudje doživljajo staranje kot naraven proces, za stilske ikone pa zna biti hudo breme. Ja, kaj ti 50 let lahko dopolnimo na različne načine. Lahko se prepustimo gravitaciji v mači družbi ali pa si pomagamo z botoksom in lepotnimi posegi. Sploh, če imamo v sebi moškega, ki bi lahko bil naš sin. Sara Jessica Parker se stara naravno, brez mačk in plastične kirurgije in ni mar za gubice, kljub temu pa je ostala stilska ikona, tista, ob kateri smo ženske 17 let sanjarile. Jessica je torej prestopila prag 50-ih, samozavestna, nasmejana in živahna, kakršno smo spoznali. Spomnimo se je v vlogi Carrie, svetovljanke in modne navdušenke, v čevljih Manolo Blahnik ali Jimmy Choo, s torbicami Birkin, v pirnatih oblekah in kratkih krilcih. Samska, svobodna in srečna na Manhattanu, prisotna na vseh glamuroznih zabavah, obdana s prijateljicami in zaljubljena v Mr. Biga. Živimo. Čeprav sta različni, se Sara in Carrie pogosto zlijeta v eno osebo, simbol celotne generacije. Parkerjeva je pogosto poudarila, da ima le malo skupnega z glavno junakinjo v najbolj priljubljeni televizijski seriji. Carrie je promiskuitetna, mondena in neodvisna. Sara ima družino, obožuje modo in sovraži nakupovanje. Nekaj skupnega pa vendarle imata. Zleti človek postane odgovornejši, išče stabilnost, po kateri hrepeni celo Carrie Bradshaw. Takole pravi igralka. Sprva sem bila zelo drugačna od Carrie, z leti pa se mi zdi, da me dohiteva. Dolga leta je bila samostojna, jaz pa tako predana možu in otrokom, čeprav je res, da sem si tega želela. Zdelo se mi je, da je srečnejša, ker se ukvarja le seboj. Zdaj je tudi ona poročena in ima pomembne zveze. Bolj sva si podobni. Sara ima svojo linijo čevljev, ki gredo odlično v prodajo, čeprav niso nič posebnega. Toda, če imaš model SJP, se ti zdi, da imaš košček Carrienega sveta. Prepričana sem, da ženske moje generacije vedo, o čem govorim. Toda Sara Jessica Parker ni le alter ego Carrie Bradshaw. Je tudi mama, igralka in podjetnica. Je stilska ikona v 15 cm petkah in večerni obleki na rdeči preprogi, pa tudi v džinsu in nizkih petah, kakor jo objektivi pogosto ujamejo na ulicah Manhattana. Lepa mešanica ženstvenosti in vsakdanjosti, drznosti in elegance. In ko ugasnejo luči in se vžgejo sveče, je že tako, da napoči trenutek, ko si lahko vzamemo čas le zase.
Naravno zdravo mediteransko okolje, šest tematsko obarvanih hotelov, dolgoletna tradicija zdravilstva in hotelirstva, zdrava mediteranska kulinarika in pet naravnih lokalnih zdravilnih dejavnikov so podlaga, na kateri temelji Life Class filozofija razvajanja gostov. Vse to ustvarja odlične pogoje za prednovoletni oddih. Naj bodo v zadnji dnevi starega leta takšni, kot si jih želite tudi v novem. Vsak si želi v novo leto zakorakati lahkoten in samozavesten. Včasih pa nam pri tem pomaga tudi kakšna masaža, lepotni ritual ali tretma za upočasnitev procesov staranja in vitalnost telesa. Tretma s črnim solinskim blatom bo poskrbel za razstrupitev telesa, havajski ritual pa vas bo sprostil in umiril za prihajajoče praznike. V sklopu Terem Portorož deluje tudi center za estetiko in anti-aging. December je res čas, ko smo vsi natempirani, ko smo vsi v polnem teku, vsi tečemo, hitimo z nakupovanji, hitimo z zaključkom vseh teh obveznosti, preden se prazniki začnejo in je mogoče res potrebno, da si v tem času vzamemo kakšen dan, kakšen vikend sprostitve zase in poskrbimo zase, da se bomo mi dobro počutili. Terme in Wellness Life Class promovira dobro počutje, promovira sprostitev in to, da poskrbimo tudi zase, ne samo za druge. In pomembno je tudi, da postavimo samega sebe na prvo mesto in si včasih tudi kaj privoščimo. Decembra, se pravi po zimi, so temperature nizke in je zaradi tega koža ponavadi sušena in je potrebno malo več poskrbeti za njo. Zato je mogoče dobro si umisliti kakšno negico obraza, vlažilno, hranljivo, za nahraniti to našo utrujeno in suho kožo. Prav tako imamo v centru Y-Time masaže z olji, ki bodo nahranile našo kožo in sprostile ne samo naše telo, ampak tudi naš um. V Telasto centru si lahko morda umislimo kakšno toplo vitaminsko kopel ali pa kopel za poživitev, da nas malo dvigne gor. V Centru za estetiko in anti-aging ponujemo zelo dobro storitev, ki se ji reče Cryoderm Prestige. Je v bistvu storitev, ki je kot lifting, ampak je storitev neinvazivna in je po mojem mnenju je ta storitev zelo dobra za najdaljšo noč v letu, če želite biti v hipu pomlajeni in sijoči. Pred nami je najlepši čas v letu, ko si enostavno moramo vzeti čas zase, narediti nekaj za zdravje in dobro počutje, si privoščiti praznični oddih od vrveža vsak dana, razstrupiti svoje telo in misli, oddati vse negativno in se napolniti s pozitivnim. Koljak ponuja čevlje s piercingom in nakitom. Zgodba te oblikovalke pa je zelo zanimiva, saj je znala združiti različne elemente. Rezultat pa je zelo poseben. Danes ponuja ne le obutev, temveč tudi pret-a-porter modo. Znamka Koljak je sinonim za urbano modo, ki je zaprisežena sodobni eleganci. Priznam, da mi je zelo všeč piercing na čevljih, kakor si ga je omislila Martina Grasselli. Kaj ti osebno mi ne pride na misel, da bi si dala narediti piercing v nosu, ustnici ali ušesu. Oblikovalka je imeniten vzor ustvarjalnosti Made in Italy, njena znamka Koljak pa živ dokaz. Znamka je nastala leta 2009 na podlagi Martininih akademskih in poklicnih izkušenj. Po študiju na Umetnostni akademiji v Milanu ter pariški modni šoli Dufferet Fashion School je delala za hiše Stella McCartney, Christian Louboutin in Jean-Paul Gaultier. Njene kreacije takoj prepoznamo, ker so izvirne in elegantne. Na eni strani čutimo umetniške navdihe, denimo obdobje deko, Bauhaus in ruski konstruktivizem, na drugi strani zaznamo ljubezen in pozornost do vedno prestižnih materialov, s katerimi se rada poigrava in eksperimentira. Od čevljev in torbic je Martina nadaljevala do kapsulne kolekcije oblačil, ki temelji na konceptu minimalizma osnovnih modnih kosov s pridihom orienta. Spogleduje se z unisex trendi in se razlikuje od visoke mode, ki se včasih udaja premočno baročno izraženi domišljiji. Kolezione Koljak, come sempre all'insegna dell'innovazione e di tutte le cose che sono così un po' avant-garde, perché questa sei tu e quindi ti chiedo di raccontarmi la collezione, cosa hai pensato per il prossimo inverno? Allora, diciamo che
abbiamo continuato sul filone delle scorse stagioni, ovviamente rinnovando la parte sempre del gioiello, che è il segno distintivo di Koliak. Quindi ci sono vele nuove con degli Swarovski che diventano anche tira zip, forme nuove di scarpe, dei tacchi particolari, l'utilizzo del pitone, e poi abbiamo continuato sul filone della spilla, lo spillone della nonna, che è una cosa che insomma Koliak ha nel suo DNA, e quindi ci sono spilloni con delle pietre fumeo trasparenti, oppure degli spilloni di Swarovski molto esagerati, quasi barocchi insomma, e quindi questo. Comunque ci sono delle forme nuovissime, stivali, tacchi, décolleté, che è una cosa, diciamo, una novità per il marchio. Benissimo, e c'è questa linea di abbigliamento che tu hai lanciato da poco. E ti chiedo come sta andando. Sì, questa è la terza stagione, sta andando molto bene, sta piacendo molto e siamo contenti perché diciamo che è stata un'evoluzione naturale dalle scarpe arrivare al total look, e quindi abbiamo fatto dei capispalla. Diciamo che l'immagine è sempre un po' come quella delle scarpe, sono modelli un po' maschili, androgini, con degli accenni sporti, e quindi ci sono delle felpe, dei capispalla, delle giacche maschili, dei jeans che hanno queste parole chiave della collezione come perla e gioiello, che vengono ricamati o stampati su tutti i capi. Quindi diciamo che c'è questa specie di discorso street, però poi contaminato con questo maschile che è Koliak. Tu sei anche una donna di stile, quindi ti chiedo di darmi qualche consiglio, qualche dritta per quel che riguarda lo stile delle donne e delle scarpe che indossano. Ma secondo me le scarpe devono raccontare sempre il carattere della persona, e quindi si devono far notare. E credo, io quando disegno le scarpe penso sempre a degli oggetti di design unici, quindi uno si può vestire anche di nero, ma se ha un accessorio particolare in realtà poi crea il look e comunica quello che è, insomma. Quindi io, insomma, dare sempre molta importanza all'accessorio e alla parte metallica. Poi ovviamente non sono scarpe per timidi, ecco. Qual è invece secondo te l'errore che le donne fanno più spesso in fatto di scarpe? Oddio, l'errore, che responsabilità. L'errore sono le ciabatte. Di non prestare troppa attenzione alla scarpa che si indossa, in realtà. No, secondo me bisogna prestare molta attenzione. Appunto, l'errore di non prestare. Esatto, esatto, sì, comunque credere che l'accessorio sia una seconda, cioè una cosa a cui dare meno importanza, invece no, borsa, gioiello al punto giusto, la scarpa secondo me raccontano della persona e creano il look. Invece un modello da avere assolutamente in armadio, che può essere preso dal tuo guardaroba oppure può essere preso in generale, così dalla scarpa, cosa diresti? Beh, sempre comunque la derby maschile bassa, perché quella si può portare di sera come di giorno in ufficio, e secondo me è un evergreen, sei sempre molto elegante e anche comoda, che non guasta, insomma. Lepotna klinika Medved Višnjar je praznovala dve leti delovanja in za to priložnost priredila intimen dogodek v Ljubljani. Zame je bila tudi prilika, da se pogovorim s kirurgoma o sodobni lepoti, novih tretmajih, nekirurških posegih ter o tem, kaj pravzaprav danes želimo. Veseli naju, da je sicer ena taka okrogla obletnica za nama. Spoznala sem zelo veliko ljudi, veliko ljudi so posrečila oziroma srečalo v njihovih željah. Najin odnos je, se mi zdi, nekako v krvi Slovencem. Se pravi, mi smatramo estetske posege še vedno za neko zelo osebno, intimno stvar in na ta način jih tudi mi dve dojemamo. Zdi se mi, da smo vsi prav nori na estetiko, na podobo. Mene marsikdaj sprašujo, ali obleka naredi človeka, pa naj bi odgovorila ne. V resnici pa mislim, da ja, ga ne definira, ampak obleka je zelo pomembna in prav gotovo tudi naša podoba. To se je v zadnjih letih zelo spremenilo.
Jaz mislim, da ni prišlo do velike spremembe v samem dojemanju tega in želje potem, da dobro zgledamo, da se dobro počutimo. V tem prav gotovo ni velike spremembe. Tisto, kar pa opažamo, je, da se z leti spreminja naša, se pravi, prisotnost, vizualna prisotnost, s čemer nedvomno pripomorejo socialne omrežja, kjer so, bomo rekli, zelo vizualna. Jaz imamo to v genetskem zapisu, se pravi, vedno smo si iskali partnerje oziroma nekoga, s katerimi bi imeli potomce oziroma vzdrževali naš rod, se pravi, čisto evolucijsko, potem po nekih lastnostih. Ne? Zdaj to v bistvu te lastnosti, seveda so notranja lepota, vrline, iskrenost, srčnost, ampak na prvo žogo pa vedno zelo vizualno odreagiramo na pri izbire svojega partnerja. Moških je absolutno vedno več. Tudi tu smo Slovenci presegli že daleč tabuje, da moški ne sme skrbeti zase, da mora malo imeti von, da mora imeti kakšno dlako preveč kot pa manj. Ampak vse to se seveda se obrača. Ne? Nekako vedno sledimo našemu konceptu plastične kirurgije oziroma vedno si želimo uporabiti neko kaskado, zapravo z lestico ukrepov, s katerimi začnemo. Vedno začnemo z najmanj invazivnim ukrepom, ki doseže najboljši rezultat. Se pravi, vedno začnemo z majhnim posegom, če je le možno. In potem prilagajamo, tako da mi kožo in telo negujemo že od površine navznoter. Tako da velika želja in veliko veselje je, ko lahko omogočimo tudi preoblikovanje na način, kjer ni potrebno predolgo okrevanje. Koliko pa je tukaj potem pomembno vzdrževanje tega, kar sta vidva dosegla z določenim posegom potem še v privatnem življenju? Kaj ti najbrž ni te pravljice, da režeš ali pač nekaj narediš z eno mašino in potem je to za celo življenje? Ja, jaz bi recimo čisto postavil analogijo, se pravi, v gradbeništvu recimo. Ne. Zgradimo res lepo hišo, ampak če je ne negujemo, bo ta hiša propadla zelo hitro. Ne. Se pravi, ni vsako leto potrebno razbijati sten pa rušiti plate, ampak dejansko samo z čiščenjem, beljenjem mogoče, lahko vzdržujemo zelo dolgo, zelo lep rezultat. Jaz sem zelo vesela, da sta kolega prevzela oziroma da nadaljujeta začeto zgodbo, zdaj že več kot pred 25 leti. Zelo mi je všeč, ker držita tako imenovani common sense, kar pomeni, da kakor jaz lahko ocenim, ne gresta čez mejo, ne delata Michael Jacksonu. Lepota je v bistvu nek občutek zadovoljstva, ko vidiš, da te nekaj usrečilo na ta način. Zdaj, to je lahko na različnih nivojih. In se mi zdi, da velikrat se zapletamo v definiciji iskanje, kaj je to, pa mislim, da je bolj pomembno kot to, da iščemo in razložimo, kaj je, da jo doživimo. Dobra blogerka mora imeti veliko pozitivnih lastnosti in njen uspeh je nedvomno povezan tudi s pridnostjo. Kajti biti bloger je lahko posel in ne le konjiček. Gre za življenjsko filozofijo, ki jo deliš z drugimi. To počenja Nika Veger, ki je med drugim organizatorka lepotne blogerske konference. Niko poznam že dolgo let in v tem času se ni prav nič spremenila. Morda se je spremenilo le to, da je postala ena izmed najbolj zanimivih blogerk na slovenski sceni, organizatorka lepotne blogerske konference in lastnica portala Beautiful Blog. Z veseljem sem jo povabila pred kamero. Nika, biti blogerka v Sloveniji je prav gotovo izziv. Država je zelo majhna, nimamo niti veliko blagovnih znamk, ki imajo prav sedež v Sloveniji. Sodelovanje zna biti zelo težko in naporno, pa vendar tebi je uspelo. Zato bi kar začela z preprostim, hkrati pa tudi težkim vprašanjem, ključ za uspeh. Kje je? Nam poveš to skrivnost. Lahko povem, kje je bil ključ za moj uspeh, ker mislim, da ima vsaka blogerka, ki je uspela, pravzaprav svoj recept za uspeh. Moj je bil ta, da se z lepoto ukvarjam res že več kot 20 let, da sem štartala kot make-up artist, potem sem bila urednica na reviji Cosmopolitan in v bistvu sem začela potem z bloganjem, ker nisem več najdla nekak izzivov oziroma stika s tistimi, ki sem jim pisala lepotne vsebine. In ker sem imela že neko ime na tem področju, bom rekla kar avtoriteto, ker v bistvu zelo, zelo
trdno stojim za svojimi vrednotami. V bistvu so me znamke potem začele prepoznavati tudi kot blogerko. Že nekaj let organiziraš lepotno blogersko konferenco. Verjamem, da je bila ta konferenca na začetku ogromen izziv, je še vedno izziv, pa bi te rada vprašala, če pogledaš recimo nazaj, kaj se je spremenilo od samega začetka? Ja, na začetku v bistvu sem stopala čist nevede korak za korakom naprej. Konferenca mi je na srečo uspela. Prav zato, ker so me te pokrovitelji podprli, še preden so sploh pravzaprav vedeli, kaj organiziram. Takrat takega dogodka ni bilo. Verjeli so mi zato, ker so vedeli, da vsega, kar se lotim že prej, pač naredim, ne bom rekla 100%, ampak vložim 120% svojega maksimuma in upam potem na najboljše. In tista njihova v bistvu podpora mi je dala pravzaprav Zagon pa tudi oduzela strah pred neuspehom. No. Težko rečem, da je celotna blogerska scena, bom rekla, ok, imamo pa sigurno dovolj kvalitetnih blogerk, da bi jih spremljali, ker dajmo priznati, nimamo časa za spremljati veliko število, ampak zagotovo se najde nekaj deklet na lepotnem, pa na kozmetičnem, pa na lifestyle področju, ki so kakovostne, jim lahko zaupamo, so verodostojne in jim lahko verjamemo. Ostalim puncam pa dekletom pa v bistvu glih taki dogodki, kot je izobraževalna konferenca, dajo orodja in možnosti, da se razvijajo do teh blogerk. Bi pa pač bralce opozorila na to, da koga spremljajo je pač njihova odgovornost in da tako kot lahko zaupaš, ne vem, zdravniku ali pa pisatelju, da ti bo sporočil nekaj dobrega in pravega, moraš pač tudi se pozanimati, kdo je pravzaprav avtor bloga, kdo je na drugi strani ta, ki ti podaja informacije. Ali ne samo, da je verodostojen, ampak tudi, ali je dovolj kakovosten in pa predvsem, ali ima dovolj široko znanje iz tega področja, ki ga podaja. V bistvu kot bloger si na nek način moraš biti kar malo multitasking. Ne? Moraš znati dobro podajati vsebino, pa tudi dobro vizualno jo zapakirati. Zdaj nisem čist tega mnenja, da mora biti to profesionalna fotografija v smislu z ne vem, fotoaparatom in fotografom. Zelo velik bloger, ki to delajo same, tudi s telefoni, tako da pravzaprav te nove generacije telefone že težko opaziš, s čem je narejeno, oziroma je dovolj dobro za bralce, ki jih spremljajo, ampak vseeno so neka pravila kakovosti, fotografij, ki se jih moramo držati, oziroma k katerim moramo stremeti, ker večja kot je kakovost, meni se zdi bolj, v bistvu vse bolj preprosto zgleda in ljudje imamo radi tisto, kar je preprosto in učinkovito hkrati. Vprašali ste me, kako je z živalskim potiskom, ali si ga lahko vse privoščimo ter v kakšni meri. V letošnji zimi je zelo aktualen leopardi vzorec in vsekakor ne sameva, kajti tukaj so tudi druge živali. Torej, jaz Tarzan in ti Jane? Niti ne, vendar vedno s pravo mero okusa. Eklektični trend zime 2019, živalski potisk, je na mestu prav za vsako priložnost. Piton, tiger, gepard. Tudi letos ti živalski potiski utirajo pot v marsikatero garderobo. Versace, Valentino in nepogrešljivi Roberto Cavalli temu pritrjujejo. Večerna obleka ali ohlapna jakna, mala pisemska torbica čistih lini ali prefinjeni čeveljci z nekaj centimetrsko petko, živalski potisk se spet uveljavlja kot izjemno vsestranski vzorec, ki popestri videz in nam vdihne kanček posebnosti in, zakaj pa ne, tudi energičnosti. Še ena prednost živalskega potiska je, da ga zlahka kombiniramo z barvitimi kosi in si pričaramo dinamičen in zabaven styling. Nosimo ga s klasično belo ali črno barvo, če pa smo dovolj drzne, poskusimo živalskim vzorcem od glave do pete. Lahko si ga omislimo ob katerikoli uri. Popoln je tako za delovno kosilo, kot za večerni izhod. Prevladuje leopardi potisk, ki dejansko pristaja vsaki ženski.
S potiskom bomo elegantno poudarili obleko, edino tveganje je, da bomo zgrešile kombinacijo. Pri živalskih potiskih je meja med eleganco in vulgarnostjo zelo tenka, zato ne smemo preveč poudariti vzorca, ampak ga moramo spretno kombinirati in malce omiliti. Morda še ne veste, da ga je na brvi prvi uporabil Christian Dior, že davnega leta 1947 s kolekcijo za pomlad in poletje. Z njim je polepšal šifon, s tem pa svoje kreacije New Look. Kralj živalskih potiskov je bil nedvomno Gianni Versace, ki jih je natisnil na moške svilene srajce in jih kombiniral z živimi energičnimi tropskimi barvami. To so bila zgodnja 90. leta in modna džungla je potrebovala svež veter. Roberto Cavalli pa je tisti, ki si je živalski vzorec izbral za svoj zaščitni znak. Od 70. let naprej je nemogoče pozabiti njegove eksotične kolekcije. Toskanski oblikovalec je svoje obleke namenil ženski mački in nam ponudil priložnost, da se počutimo seksi. Živalski vzorec od nekdaj zaznamuje značajno žensko z močno osebnostjo, ki rada pritegne pozornost in ne skriva svoje plenilske narave. Živalski potisk od leopardjega in zebrastega do pitona in krokodila si lahko omislimo na plašču, čevljih, torbici ali ruti. Materiali morajo biti neupadljivi in preprosti. Pozabite usnje, lame in lureks ter ne kombinirajte več različnih vzorcev, če nočete prestopiti mejo dobrega okusa. Več kot 40 letja so minila od prvega zapisa imena Srebrna radgonska penina, do katerega so v Gornji Radgoni prišli 14. novembra 1977. leta. Njena žlahtnejša sestra, Zlata radgonska penina, pa je ime dobila že teden dni pozneje. V Radgonskih goricah, ki so najstarejši pridelovalec penin v Sloveniji, so, preden so skovali besedo penina, penečemu vinu namreč prej pogovorno rekli kar šampanjec, na etiketi pa so ga opisali kot peneče vino. Kako spretno razvajati vinsko trto, da se razbohoti vsej svoji plemenitosti, kako čas preživeti ob ljubkovanju grozdja, kako vzljubiti vino, njegovo žlahtnost in opojnost, kako mu udahniti iskrivost virne štetih mehurčkov, ki nikoli ne presahne. Vino nosi v sebi veliko zgodb. Prvo mu je prišepnil tisti nekdo, ki mu je namenil prostor pod soncem. Med rastjo so mu svoje zaupali domačini in popotniki, ki so se ustavili ob vinogradu, da bi se naužili njegove lepote. Leto za letom knjigo zgodb polnijo obiralci, pripovedujo mu vinari in enologi. Besedo ali dve mu zagotovo namenijo še prodajalci. Vino nosi v sebi lepe zgodbe, zgodbe ljudi, ki z njim živijo, ga negujejo in cenijo. Ko boste prihodnič v krogu najdražjih nazdravljali veselemu dogodku, dvignite čašo in mu prišepnite svojo. Tudi mi smo del te čudovite zgodbe. Srebrna in zlata pa zaznamujeta praznične trenutke in hkrati make-up, ki je decembra še posebej lesketajoč. Lahko se torej odločimo za srebrno obleko, ki jo dopolnjujemo s srebrnim make-upom in srebrnim nakitom. Srebrna in zlata sta namreč aktualna v isti meri, vseeno pa naj bi veljalo pravilo, da skupaj ne gresta, oziroma ne vedno. Zlata in srebrna močno zaznamujeta tudi dodatke, čevlji, pasovi, torbice, vse se lesketa. In pozor, to lesketanje ni mišljeno samo za zvečer, pravzaprav prav čez dan poskrbi, da postane vsakdanja moda nekaj več. Bleščice, lureks, tkanine z mehurčki, ki dejansko spominjajo na penino, so vodilo letošnje zime. Črno lahko pospravite vsaj za nekaj časa, ter se osredotočite na glamur, saj ga ni nikoli dovolj. In zdaj je pravi čas za te podvige, da staro leto zaključimo s stvarmi in navadami, ki bi jih radi imeli v novem. Drage moje, dragi moji, nazdravimo najprej sebi, ker si zaslužimo veliko dobrega in pozitivnega. In naj bo 2019 polno čarobnega lesketanja. Kot bi rekel Marc Jacobs, obleka ne pomeni nič, dokler kdo ne zaživi v njej. Lepo praznujte in imejte se skrajno lepo. Čau!